Učenci, pozdravljeni. Geografijo smo že pripeljali do konca, zdaj je pa čas, da to naredimo še pri zgodovini. Ko smo v Tazarnu skupaj sedeli v šoli, smo ostali glih sred ene teme. S tisto temo na tem mestu ne bom nadaljeval. Ko se bomo spet vrnili nazaj k običajnemu pouku, jo bomo takrat pripeljali do konca. Zaradi tega, ker zahteva veliko pogovora, je takšna tema, da morate vi takoj, ko vam kaj ni jasno, me vprašati. Nemogoče bi mi bilo pripeljati to do konca na takšen način, kakor delam zdajle na daljavo preko posnetkov. Zato se bomo zmenili takole. Odvisno od tega, kako zelo na široko pišete, koliko si zapišete od moje razlage, ampak spustite nekje 3 polne strani v zvezku. To bi moralo biti dovolj za toliko, kolikor nam je še ostalo od tiste teme, da povemo. No, mi bomo pa danes začeli z novim poglavjem zgodovine, in sicer z zgodovino, ki se je začela takoj v trenutku, pravzaprav, ko se je druga svetovna vojna zaključila. Naša današnja oziroma tema naslednjih ur bo hladna vojna. In si naredite kar en velik naslov, kajti kar nekaj ur bomo govorili o situaciji v svetu v času hladne vojne. In pod tem obdobjem, torej pod tem imenom razumemo obdobje oziroma poimenujemo obdobje, ki se je začelo praktično takoj ob zaključku druge svetovne vojne in potem trajalo vse do leta 1990. Naša prva tema pa ne bo se navezovala takoj na lastnosti hladne vojne, ampak ko smo pregledali svetovno zgodovino, smo jo pripeljali do konca druge svetovne vojne. Nismo pa še govorili o posledicah druge svetovne vojne. In bomo videli, da v okviru posledic druge svetovne vojne se je v bistvu že začela kuhati hladna vojna. In naše prvo poglavje, prvi podnaslov bo posledice vojne. To imamo v učbeniku pod temo 2, poglavje 5, stran 34 v učbeniku. Hladna vojna oziroma posledice vojne, o katerih se bomo pogovarjali v današnji uri in pa potem v naslednjih, so se pravzaprav začele kuhati že v začetku leta 1945. Dajmo se vrniti nazaj, spomnimo se, koliko in katere konference oziroma srečanja velikih 2 ali 3 voditeljev smo imeli. Katero je bilo zadnje srečanje? Zadnje srečanje je bila konferenca na Jalti, v začetku 1945. leta. Vse tisto, kar so se takrat dogovorili, kar so tam sprejeli oziroma kar se je tam že kazalo, je kazalo na hladno vojno. Ponovimo, katere so bile ključne ugotovitve oziroma ključni sklepi konference na Jalti. Da bodo Nemčijo in Avstrijo razkosali na okupacijske enote, kjer bodo imele vsake od 4 vojskujočih si strani, ena na zavezniški strani, eno območje pod nadzorom. Da bodo nemško-poljsko in poljsko-sovjetsko mejo prestavili za 200 km v škodo Nemčiji. Da bodo neučinkovito društvo narodov zamenjali z novo organizacijo, ki so jo poimenovali Organizacija združenih narodov in pa, da to se vidi že tule na fotografiji, da so se že začenjale kazati nesporazumi o bodoči
prihodnosti, v bodoči svetovni ureditvi sveta, kjer so se kazali velike razlike med demokracijo na eni strani in pa komunizmom na drugi strani. In to že nekako simbolično nam prikazuje tale fotografija. Torej, o teh stvareh bomo v današnji in pa potem še v nadaljnih urah pogosto govorili. Torej, nekako današnja ura so sad ali pa posledica tega, kar se je posejalo na konferenci na Jalti. In pojdimo kar najprej k Organizaciji združenih narodov. Torej, naše prvo ključno vprašanje bo, zakaj je bila Organizacija združenih narodov ustanovljena in pa kako deluje. Veliko smo povedali že o Društvu narodov, da je bil to brezzobi tiger oziroma papirnati zmaj, zakaj je bilo to Društvo narodov neučinkovito, zakaj ni zmoglo preprečiti druge svetovne vojne. No, in v želji, da do ponovne svetovne vojne ali pa da sploh do kakršnekoli vojne več ne bi prišlo, je bila ustanovljena OZN oziroma Organizacija združenih narodov, po angleško United Nations ali UN, UN kratica. Nekak tri ključne, glavne, bistvene namene ima OZN. Na ta prvem mestu je varovanje miru na svetu. In sicer ideja je, da bi neki konflikti, do katerih pride, do katerih prihaja med državami, da bi se v okviru Organizacije združenih narodov, da bi se v teh konfliktih tam, da bi bilo tam neko mesto, nevtralno mesto, prostor, kjer bi se lahko države v teh konfliktih pomenile in jih reševale po mirni poti, da do vojne ne bi prišlo. Torej, prvi ključni namen, zakaj je bila ustanovljena, da bi varovala mir na svetu, da bi trajno varovala mir na svetu. Drugi tak razlog je bil, da bi se temeljne človekove pravice razširile vse povsod po svetu, da bi bili torej deležni vsi ljudje na svetu. In pa tretji glavni namen je pomoč ljudem ob kakršnih koli naravnih, družbenih nesrečah, katastrofah, takšnih in drugačnih krizah. Tudi za to skrbi Društvo narodov. Recimo en primer, kakšne hude poplave ali kakšna huda lakota ali kakšni potresi. V tem primeru lahko Organizacija združenih narodov, sploh če gre za kakšne slabo razvite države, prevzame organizacijo zbiranja pomoči, dostave pomoči prizadetim državam. Torej, to so neki trije nameni Organizacije združenih narodov, trije glavni nameni. No, zdaj pa poglejmo, kako deluje. Verjetno ste že ob tem, ko sem rekel, da je njen glavni namen trajno varovanje miru na svetu, ste pomislili, pa sej miru na svetu dejansko ni. Torej, bomo preko delovanja, njenega delovanja bomo spoznali, zakaj ji uspe ali pa ne uspe ohranjati svetovni mir. Najprej za začetek. Sedež ima ta organizacija v New Yorku. Tole je njen sedež, tule v temle nebotičniku ima številne pisarne, še po mnogih koncih sveta ima svoje pisarne, zaradi tega, ker zaposluje ogromno ljudi, ampak to je njen sedež v New Yorku, tu so najbolj glavne pisarne in tule v teli stavbi pod tole kupolo, ki jo tu vidite, tu je pa kot neke vrste svetovni parlament. Če pogledamo v notranjost tele kupole,
Takole to zgleda. V organizacijo Združenih narodov so se prostovoljno vključile skoraj vse države na tem svetu. Samo nekaj jih ni, ampak ključno je, da so za razliko od problema, ki je bil pri Društvu narodov, so se v OZN vključile tudi vse najmočnejše, najpomembnejše države tega sveta. No in če je namen, da bi se po mirni poti reševali konflikti, ohranjal mir na svetu, da bi se širile človekove pravice, potem to lahko poteka samo na najbolj demokratičen način, kakor to lahko poteka. Tu v tej dvorani se vsake toliko časa torej zberejo predstavniki vseh držav na svetu, torej vseh držav, ki so vključene v organizacijo Združenih narodov, in tu razpravljajo o problemih, o izzivih, ki jih ima naš planet. In na koncu so seveda tudi glasovanja in na teh glasovanjih ima vsaka država članica OZN en enakovreden glas. Torej recimo Slovenija ima na tem glasovanju povsem enakovreden glas, kakor pa recimo Združene države Amerike. Ampak seveda sprejemanje nekih odločitev, kjer je treba poslušati 200 različnih držav, ki ima vsaka svoje mnenje, je zelo dolgotrajen, zelo počasen postopek. In tu se že kaže recimo ena slabost te organizacije, da karkoli do katerekoli rešitve pride, da so potrebni zelo, zelo dolgotrajni postopki. Sedaj si pa predstavljate, če bi prišlo do nekega konflikta med dvema državama, in je tik pred tem, da pride do vojne. Ali pa da se zgodi neka huda ekološka katastrofa. Koliko časa bi trajalo, da bi se zbrali vseh 200 držav, razpravljalo, povedalo svoje mnenje, da bi se vsa ta mnenja med sabo uskladila? Medtem bi že izbruhnila vojna, medtem bi že posledice neke katastrofe, neke krize bile že nerešljive. Zaradi tega ima organizacija Združenih narodov tudi še, temu rečejo, en organ, torej neko telo, ki ima možnost, da se lahko sestane v nekaj urah, če pride do neke krize na svetu. In ta organ, ta ustanova se imenuje Varnostni svet. Zdaj, to ni rdeča beseda, ki bi jo spraševal, ampak je pa vendarle pomembno za razumevanje, zakaj je OZN lahko učinkovit oziroma neučinkovit. Torej, kadar je potrebno hitro reagiranje, takrat se sestane tako imenovan varnostni svet. V varnostnem svetu pa se nahaja 15 držav, od tega je najpomembnejših 5 stalnih članih varnostnega sveta. 5 stalnih članic varnostnega sveta. Ne bom rekel, da je ostalih 10, da so tam samo lutke, ampak dejansko boste videli, zakaj je prvih 5 držav članic varnostnega sveta najpomembnejših. To je 5 najmočnejših držav na svetu. To so Združene države Amerike, ko je bil varnostni svet oziroma OZN ustanovljen, je bila to Sovjetska zveza, danes je njena naslednica Rusija, potem Združeno kraljestvo, Francija in pa Kitajska. Torej, teh 5 držav ves čas, rečemo, sedi v varnostnem svetu, ostalih 10 držav se pa menja. In to ni glavno. Še ena stvar je glavna, ki je hkrati tudi glavni problem organizacije OZN. Namreč teh 5 najmočnejših držav
članic varnostnega sveta si je ob ustanovitvi OZN izborila pravico do tako imenovanega veta. Kaj pa je veto? Beseda veto izhaja še ven iz Rimske republike, torej starorimske republike. Pa ne bom vse te zgodbe razlagal, ampak veto v praksi pomeni naslednjo stvar. Ko se v varnostnem svetu o nečem razpravlja, ima katerakoli od teh petih držav stalnih članic varnostnega sveta pravico, da v kateremkoli trenutku reče veto, in v tistem trenutku se vsi nadaljnji pogovori v smeri, v kateri so se ravnokar pogovarjali, zaustavijo. In potrebno je začeti reševati problem znova. Kaj to pomeni? V praksi to pomeni, in to je bilo značilno za celotno obdobje hladne vojne. Takoj ob koncu hladne vojne se je ta problem majhen zmanjšal, ampak v zadnjem času je ponovno prisoten skoraj enako, kot je bil v času hladne vojne. Torej, kadarkoli je prišlo do neke krize, se je takoj sestal varnostni svet. Začel je razpravljati o možnih posledicah, rešitvah in tako naprej. V trenutku, ko je neka država prišla na dan z idejo, kako bi se lahko ta kriza rešila, je druga članica ponavadi rekla veto. Zakaj pa? Zaradi tega, ker je sumila, da ima država predlagateljica nekaj za bregom, da bo potegnila za sabo neke koristi. In to si lahko mislite, je bilo skoraj pri vsaki krizi, oziroma pri skoraj vsakem problemu, o katerem je varnostni svet razpravljal in o katerem še danes varnostni svet razpravlja. Zakaj je bilo tako v času hladne vojne? Boste razumeli čez kakšno uro, ko bom opisal, kakšni so bili odnosi med predvsem Združenimi državami Amerike na eni strani in pa Sovjetsko zvezo na drugi strani. Takrat boste bolje razumeli, zakaj sta si ti dve vele sili v varnostnem svetu ves čas nagajali, ker si niste zaupali, oziroma zakaj sta pri vsaki rešitvi videli, da bo druga stran potegnila zase neke koristi. Čeprav, če smo iskreni, dejansko jih je druga stran dejansko želela vedno zase potegniti tudi neke koristi. Tako, torej, lejte, zaradi tega veta varnostnemu svetu oziroma organizaciji Združenih držav Amerike pogosto ni uspelo preprečiti kakšnih vojen in tako je tudi še danes. In zelo podobno je tudi pri reševanju takšnih ali drugačnih kriz. Ko smo se pogovarjali o problemih Društva narodov, smo rekli, en problem je bil ta, da niso bile vse države njegove članice. Sedaj vidimo, so vse, v glavnem vse države na svetu njegove članice. No in drugi problem, ki smo rekli, je bil pa ta, da Društvo narodov ni imelo nekih svojih enot, s katerimi bi lahko zagotovili mir, če bi prišlo do neke vojne. No, pri organizaciji Združenih narodov je to malo drugače. Če se varnostni svet strinja, to pomeni, da nobena od petih držav ne uporabi veta, lahko OZN pošle svoje enote, to so dejansko so to vojaki z celega sveta, ki se javijo v enote OZN in tem enotam se reče modre čelade. Zakaj modre čelade? Zaradi tega, ker imajo modre čelade na glavi, po katerih so jasno prepoznavni. Namreč, te enote niso neki vojaki, ki bi zdaj prišli in bi napadli vse tiste, ki so bad guysi, ne, v nekem spopadu. Mirovne enote, namen mirovnih enot je
modrih čelad je, da so mirovne enote. Torej namen modrih čelad je, da so predvsem mirovne enote. Pomagale naj bi ohranjati mir med nekimi sprtimi stranmi, tako da bi neko ozemlje nadzirali med eno in med drugo stranjo in ne smejo napadati. Edina pravica, njihova pravica do uporabe orožja je, če so oni sami napadeni. Takrat se lahko v samoobrambi branijo. In tu se skriva tudi en problem modrih čelad. Recimo v prisotnosti modrih čelad ali pa v njihovi neposredni bližini je v času, ko naj bi skrbeli za mir, prihajalo tudi do vojnih zločinov. To pomeni, da je ena stran pobijala pripadnike druge strani, pa modre čelade niso ukrepale. Zakaj niso ukrepale? Zaradi tega, ker same niso bile napadene, niso pa imele pooblastila, da se, tako so se izgovarjali, da se vmešajo med obe sprti si stranmi. In recimo zadnji primer, ko modre čelade niso ukrepale, smo videli prav v vojni ob razpadu Jugoslavije v Bosni in Hercegovini, kjer je ena stran pobila na 10 tisoče pripadnikov druge strani v bližini modrih čelad, pa tem niso ukrepale. No, še eno stvar vam povem v OZN. OZN je ustanovila tudi cel kup enih inštitucij, torej ustanov, ki se ukvarjajo z različnimi nalogami. Vse te ustanove se začnejo z dvema črkama v kratici z UN. No, in recimo pri geografiji smo zelo velikokrat govorili o eni organizaciji, o eni ustanovi, ki spada pod okrilje OZN, to je UNESCO. Samo na kratko, torej pomen UNESCO že poznamo. UNESCO ima več različnih nalog, mi smo pa predvsem pri geografiji spoznali njegovo nalogo, da ohranja, da skrbi za ohranjanje najlepših lepot, naravnih in kulturnih lepot na svetu. Torej, če sedaj sklenemo. Delali smo že med razlago primerjavo med Društvom narodov in pa med Organizacijo združenih narodov. Ali se nam zdi, da je OZN kaj bolj učinkovita organizacija, kot je bilo Društvo narodov, a je enako neučinkovita, a je morda še manj učinkovita, kot pa je bilo Društvo narodov? No, nekako vidimo, da je vendarle bolj učinkovita organizacija, kot pa je bilo Društvo narodov, vendar pa mu do tega, da bi res učinkovito preprečeval vojaške spopade, vendarle še veliko manjka. To je en takšen sklep, povzetek o trenutni učinkovitosti OZN. Ampak seveda, bolje, saj to je bolje, da je bolj učinkovita, kakor pa da bi ostala enako neučinkovita, kot je pa bilo Društvo narodov, in vendarle moramo priznati, da je mrsi kakšno stvar na tem svetu v svoji zgodovini ta organizacija izboljšala. No, sedaj pa gremo na naslednji sklep konference na Jalti. Torej, obdelali smo ustanovitev Organizacije združenih narodov, zdaj pa gremo na tisti sklep, ki je govoril o razkosanju Nemčije in Avstrije. Pa bomo to bolj celostno pogledali. In sicer bomo pogledali, kaj se je zgodilo z Nemčijo, Avstrijo, Japonsko, nacisti in fašisti po koncu druge svetovne vojne. Se veste, če sem prehiter, v vsakem trenutku lahko pritisnite pauzo, spet pa si ne zapisati čisto vsake moje besede.
Jaz vam razlagam, torej vam povem še mrskakšno zgodbico zraven, vi pa je ne mogoče, oziroma tudi ni moja želja, moj namen, da si čisto vse to zapomnite in ko bom vas ocenjeval, da mi boste vse to zdrdrali, kot da bi poslušal sam svojo razlago, spet na posnetku, se veste, ključno, bistveno, stavek 2, 3, ne pa, nikakor pa ne pretiravati. Ne prevečkrat vrteti posnetka nazaj, pač poslušajte, ko pridete do konca posnetka, pomislite, kaj ste v zadnjih 5 minutah slišali in izpostavite en stavek 2, 3 bistva. Torej, Nemčija. Tale zemljevid smo že gledali. Nemčija je bila sprva razdeljena na 4 okupacijske cone, kjer je Združeno kraljestvo, Francija, Američani in pa Sovjetska zveza vsaka prevzela eno cono. Berlin je bil pa potem še nadaljno tudi razdeljen na iste 4 cone. Tlele je tale sprememba meje, to je ozemlje, ki ga je dobila Poljska na račun Nemčije in tole nam že zemljevidno prikazuje, da za isto območje, kot so Poljsko prestavili proti zahodu, se je pa Sovjetska zveza razširila na račun Poljske. No, tule gor, pa če se spomnite, tole je pa današnje ozemlje Kaliningrada, ki smo ga v 7. razredu pri geografiji spoznali. Podobna zgodba se je zgodila tudi v Avstriji. Tudi Avstrijo so takole razdelili na 4 okupacijske cone in enako je bilo z glavnim mestom Dunajem. Kaj pa Japonska? Z Japonsko se je praktično večino časa druge svetovne vojne so se borile samo Združene države Amerike. Sovjetska zveza je šele v zadnjih dneh druge svetovne vojne, šele po tistem, ko so Američani uporabili atomsko bombo in so zaslutili, da se vojna bliža k koncu, so malo simbolično napadli Japonsko in tam nekaj otokov zasedli, to je bilo pa tudi to. Tako da je tudi po koncu druge svetovne vojne so bile Združene države Amerike tiste, ki so edine zasedle Japonsko. Torej, to se je zgodilo z Nemčijo, Avstrijo pa Japonsko. A je bila Italija zasedena? Ne, spomnimo se, ker je leta 1943 Italija zelo taktično razglasila kapitulacijo in potem se je dejansko priključila zaveznikom. Italija po koncu druge svetovne vojne ni bila okupirana. No, zdaj pa nacisti in fašisti. Najprej poglejmo, kaj se je zgodilo z nemškimi nacisti. Prišlo je do sklepa, da je treba nacistično žival iz nemške družbe izkoreniniti za vse večne čase. Zato se uporablja tudi izraz denacifikacija Nemcev. Že vemo, kaj pomeni de, je obratno od tistega, kar potem sledi. Torej, denacifikacija pomeni izkoreninjenje nacistične ideje iz nemškega naroda. Celotna nemška družba, celoten nemški narod je šel skozi temeljiti proces, v katerem so se morali soočiti in so se tudi temeljito soočili in učinkovito soočili s svojo preteklostjo in pač s tem še danes nemški narod živi, priznava torej vso težo svojih zmot pred drugo svetovno in v času druge svetovne vojne in se tudi iskreno opravičuje za vse to, kar se je zgodilo. Glavnim nacistom, najpomembnejšim nacistom pa se je sodilo na Nürnberškem procesu. Torej, vsem tistim glavnim nacističnim vojnim zločincom je bilo pošteno
sojeno v nemškem mestu Nürnberg, zato se to imenuje Nürnberški proces. In v učbeniku na strani 34 imate pod vir B fotografijo, ki vam prikazuje te glavne nacistične voditelje, kako so jim vsem naenkrat sodili v Nürnbergu. Edino trem niso mogli soditi. Trem, ki so se že sami sodili tik pred koncem druge svetovne vojne. Kateri trije pa so to bili? Glavni trije, Hitler, Himmler in pa Goebbels. Ti trije so si sodili sami. Številni nacisti so ob koncu druge svetovne vojne skušali pobegniti iz Nemčije. Številnim je tudi to tudi uspelo, pobegnili so na vse konce sveta, največ v Južno Ameriko, ampak različne tajne službe so si zadale za cilj, da bodo vse nacistične zločince, če se le da, polovile in so jih v glavnem tudi polovili, številne mnogo let ali celo desetletij kasneje. Zadnja obsodba nekega nacističnega zločinca se je zgodila pred 5 leti, ko so odkrili, da je še živ nek SS-ovski paznik iz Auschwitza, ki je bil potem na tem procesu dokazano kriv sodelovanja pri umoru vsaj 300 tisoč ljudi. Takrat je bil star 94 let in torej v glavah nekaterih iz tistega obdobja se tudi do leta 2015 ni še nič spremenilo. Žal, tako zelo globoko so bili zakoreninjeni v svoje nacistične ideje in to izkazuje izjava tega paznika, ko se je na izrečeno kazen, prestajanje zaporne kazni, bil obsojen na zapor, pritožil, kajti zapisal je, da to krši njegovo pravico do življenja. Človek se sprašuje, kaj je mislil, ko je bil soudeležen pri umoru vsaj 300 tisoč ljudi, čigavo se takrat ni spraševal o njihovi pravici do življenja. Skratka, vidite, da namen soditi nacističnim vojnim zločincem je bil trden in je ostal praktično, temu se reče, ni zastaral. Pri Japoncih je bilo podobno, torej to so bili nemški nacisti, pri japonskih fašistih je bilo podobno, temu pravimo pomiritev ali pacifikacija Japoncev. Mi smo, že ko smo spoznali japonski fašizem, smo povedali, da je bila Japonska zelo militaristična družba, da je bilo tam, torej večina vrednot je bila podrejena borbi, bojevanju do skrajnosti, do smrti ali do zmage. In to idejo te borbe do smrti ali do samomora so se Američani v obdobju, ko so nadzorovali Japonsko, predvsem to so se trudili izkoreniniti in jim je dejansko uspelo. Japonska je tudi torej sprejela grehe svoje preteklosti, se zato opravičila in je od takrat naprej zelo, zelo iskreno, zelo, zelo miroljubna država, ki se nikoli ni vključila v nobeno vojno, ne na takšen, ne drugačen način. Je dejansko država, ki je sama najbolj potem tudi občutila, kako je, ko se vrne nazaj bumerang vojne, ki jo sam povzročiš. Kaj pa avstrijski in pa
italijanski fašisti in nacisti. Videli smo že, kakšno predkaro potezo je naredila Italija. In ker smo že v obdobju hladne vojne, zaostrovanja med dvema blokoma in v želji, da bi zahodni blok na svojo stran pridobil čim več držav. Več o tem bomo razumeli pri naslednji uri, ampak morate že razumeti te okoliščine. V teh okoliščinah se je torej izkoreninilo dve glavni živali. Nacistično žival iz nemške družbe in pa japonski vojaški ekstremizem iz japonske družbe. V dveh glavnih državah povzročiteljicah druge svetovne vojne. Pri Italiji in pa Avstriji pa je zahodni blok si jo želel pridobiti na svojo stran in zaradi tega se je tudi večina italijanskih fašistov in pa avstrijskih nacistov izmuznila iz sodnih postopkov in tudi v italijanski in avstrijski družbi to odpravljanje skrajnih desnih idej ni bilo tako zelo učinkovito. In to se pravzaprav v družbi teh dveh držav še danes kaže, ko lahko različne takšne ali drugačne organizacije ali pa celo politiki lahko izražajo precej svoja desna, precej skrajna nacionalistična stališča, pa je to sprejeto. Medtem ko smo rekli, da v nemški družbi kakršnekoli simboli ali pa kakršnakoli skrajna ideologija je kazensko prepovedana oziroma kazensko preganjana. Tako, ostalo nam je še eno vprašanje za danes. Kako je potekala obnova Evrope? Glejte, ob koncu druge svetovne vojne je bila Evropa razsuta. Dobesedno razsuta. Določena mesta, na določenih mestih več ena stavba več ni skupaj stala, tako so bila uničena. Zaradi razrušenja, zaradi tega, ker je vojna nekoč trajala 6 let, ker je bilo v času vojne vse podrejeno vojni, je vladalo strahotno pomanjkanje vsega, čisto vsega. In to so bile idealne razmere, v katerih bi komunistične ideje lahko naletele med evropskim prebivalstvom na široko odprta ušesa. Kajti komunizem obljublja družbo, v kateri so vsi enaki. V teoriji in v praksi so vsi enaki v revščini, medtem ko elita živi v izobilju. In Združeno kraljestvo in ZDA so se bale, da bo Evropa zaradi tega pomanjkanja pristopila v vzhodni blok. Da bodo ljudje ponovno padli na demagogijo komunistov in jim bodo sledili in bodo komunisti prevzeli oblast in to je pomenilo, da bi potem večina Evrope padla v vzhodni blok. Predvsem Združeno kraljestvo se je po koncu druge svetovne vojne tako zelo trudilo pomagati vsem državam Evrope, da so državljani Združenega kraljestva dejansko po drugi svetovni vojni trpeli hujše pomankanje kot pa v času same druge svetovne vojne. Zaradi tega, ker se je Združeno kraljestvo res razdajalo do obnemoglosti. In ko je prišlo do trenutka, ko so rekli, ne zmoremo več, do takrat so Združene države Amerike nekako prepuščale to
vlogo Združenemu kraljestvu, zakaj bi one trošile svoj denar, ne. Ampak ko so videli, da Združeno kraljestvo res več ne more, in tudi takrat so se Združene države Amerike zavedale, da lahko izgubijo Evropo, takrat so se Združene države Amerike odločile res izdatno pripomoči, prispevati k pomoči, Evropi. Spomnimo se. Najboljši predsednik v zgodovini Združenih držav Amerike vseh časov je bil Roosevelt. Žal je Roosevelt umrl malo pred koncem vojne v Evropi, aprila leta 1945. Tako je tisti trenutek ga je nasledil njegov podpredsednik Harry Truman. No, in ko smo prišli do tega trenutka, da Združeno kraljestvo več ni moralo zagotavljati, več ni zmoglo zagotavljati pomoči Evropi, je se oglasil Harry Truman. In tisto, kar je rekel, to razumemo, to se je zapisalo v zgodovino pod izrazom Trumanova doktrina. Beseda doktrina pomeni en pristop, en pogled, ena močna izjava, ki se potem dejansko realizira. Harry Truman je s to svojo Trumanovo doktrino obljubil in zagotovil pomoč vsem evropskim državam, ki se bojijo komunističnega prevzema oblasti. Potem še ena dodatna pomoč, ki je pa prišla Evropi, predvsem z namenom za obnovo Evrope, se pa imenuje Marshallov načrt. Marshallov načrt, torej po enem ameriškem politiku, Marshallu. In s tem Marshallovim načrtom so pa Združene države Amerike načeloma oziroma v teoriji vsem evropskim državam obljubile in potem tudi zagotovile ogromno denarja za povojno obnovo. Ampak pod enim pogojem, da bodo sprejele demokracijo. No, in vse tiste države, ki so potem pristale v zahodnem bloku, so Marshallov načrt sprejele. Zavrnile so ga pa vse države, ki so že bile pod vplivom Sovjetske zveze, ki so v bistvu že sodile v nastajajoči vzhodni blok. No, in tule imamo en graf. Višji, kot je stolpec, več moči so določene države prejele. No, in vidimo, da tule se je potem izoblikoval vzhodni blok, tu niso sprejele, so zavrnile vsakršno pomoč. In tu pridemo že do zadnjega dejanja, če se vrnem nazaj na konferenco na Jalti, kako so se že na Jalti kazali bodoči odnosi, bodoče razhajanje, ki je potem prišlo do temeljitega razhajanja med zahodno demokracijo in pa vzhodnim blokom s komunizmom. No, in tule imamo še eno skico, ki nam to nastajanje dveh blokov tudi že prikazuje. Tule imamo Harryja Trumana, ki vabi evropske države, tlele vidite, s kufri prihajajo, ne, v svoj Liberty Hotel, ne, torej hotel Svoboda. Jih vabi, ne, lepo tako prijazno, opa, ne, pridite k nam, ne, seveda vabi z denarjem. No, tule pa imamo na drugi strani Stalina, ki dobesedno potiska, nasilno potiska, in to je seveda tudi lastnost komunističnega režima oziroma totalitarizma, države nasilno potiska v svoj penzion Rus,
kjer bomo potem v naslednji uri bolje razumeli, kakšni so bili odnosi v vzhodnem bloku. Tako, toliko za danes, o blokovski razdelitvi sveta pa naslednjič. Srečno!